En lep pozdrav sem, malo bom še počakal, da se ljudje naberejo. Danes bom odgovarjal na vprašanje, ko ste jih postavili pri prejšnjem LCHF seminarju, LCHF za začetnike. Gregor, daj napiši mi, če me slišiš. Armin Bašič, zanima me, kako naj skuša 35 kg v kratkem času. Spodaj ti bom pripopil link brošure, ki si jo preber. Ok, hvala ti, Gregor. Bom še počakal, da se naberejo ljudje, potem začnem odgovarjati. Naredim pa tako, da bom odprl v bistvu tisti video in spod gledal vprašanja in bom šel čez vse komentarje. Mislim, da je bilo samo malo. Nekje 300 komentarjev je bilo, ne. Seveda to niso samo vprašanja, ampak so tudi pohvale in podobno, ampak hvala, Tanja. Malo še počakajmo, da se ljudje naberejo, počasi se naberajo. Jaz te čas pripopam tole. Kaj zdaj to ne dela? Aha. Evo, pripopil sem link do brezplačne e-knjige za tiste, ki še nimajo. Prej je nekdo spraševal, kako na kratkem času zgubi toliko pa toliko kil. Najboljši način je seveda, da nič ne ješ. Drugi način je pa, da greš na LCHF prehrano, ki ti bo zavrla apetit, dala energijo, telo naučila kurit maščobe in boš tako brez problema izgubil dodatne kalorije. Oziroma svojo maščobo. Če ne verjameš, poglej, zdaj ti bom pripopil še dnevnike enega fanta, ki sem ga na to prehrano pred kratkim dal. Ogromno je takih ljudi, samo ta je pač se izpostavil, ker sva tako dogovorjena, samo da najdem na Maximum forumu. Tadam, Gašper Štrubelj. Evo. S tem, da je on seveda dobil tudi nekaj mišic, zato ker je treniral zraven, tako da izguba še večja v teži. Zdrava legenda, v 3 mesecih sem vrgel dol skoraj 30 kg, LCHF je zakon. Ne samo, da si vrgel 30 kg, ampak imaš veliko energije, pa si sit, zdrav, pa predvsem te ne zanima slaba hrana več, kar je bistvo za dolgoročni uspeh, a je tako? Ok, še malo počakam. Aleš, živjo. Dobro, grem počasi na komentarje. Oziroma, takole. Že nekaj časa sem na tem načinu prehrane, ampak me zanima za kalorije. Zdajle sem na približno 1200 kalorij, imam pa še 7 kg za zgubiti, pa se mi je ustavilo. Aktivno sem pa bolj tako tako. Zdaj, če si nekaj časa na tej prehrani, pomeni, da tvoj apetit uravnava potrebo po kalorijah. Če imaš dovolj maščobe, bi mogla biti zelo sita, lahko kakšen obrok spustiš. Če imaš pa malo maščobe, pa lahko, da tudi ni v redu, da zdaj ekstremno naprej zgubljaš. Kalorije na tej hrani po nekaj časa nima smisla šteti, za moje pojme, ker ti sam apetit pove, koliko rabaš. Sigurno ti bo pa po nekaj časa vadba zelo koristila, predvsem vadba z obremenitvijo. Zakaj? Vadba z obremenitvijo pomeni, da se morajo mišice regenerirati, da rastejo mišice, s to ogromno kalorij porabiš, tudi v mirovanju porabiš, med spanjem več kalorij, predvsem pa se poveča senzitivnost na hormon inzulin, tako rabi telo veliko manj inzulina in veliko težje spravljaš stvari v maščobno tkivo in lažje kuriš s tem maščobo. Tako da sigurno dodaj vadbo z obremenitvijo, 2 do 3krat na teden, kar je super, ne pretaravati z aerobnimi aktivnostmi. Zdaj, kalorije jaz ne bi spuščal 1200 kalorij, če res to računaš, je to več kot dovolj, mogoče raj kakšen dan narediš post in je to to. Vem, da če nimaš dovolj maščob, opozarjam, ker se ženska ne pretiravaj s tem, ker ženske morajo imeti malo maščobe in ko se bližamo minimum maščobe, se začne telo braniti, lahko padejo hormoni, zmanjka energije, kar ni najboljše. Glede kostne juhe sprašuje, če je zares tako dobra, kakor jo priporočajo na
različnih omrežjih. Ja, kostna juha je izredno super zadeva, ogromno elektrolitov ima noter, tudi želatine in podobnih hranil za kožo, kosti, ampak jaz osebno jo ne jem, zato ker pač nimam cajta to kuha, če pa imaš, pa vsekakor priporočam, da to sem pa kaj dodaš v okviru obroka. Pozdravljam, zanima me, če lahko jem zenf, kaj škodi pri ketu dieti. Nekaj zenfa ne škodi, da boš pa na kilo zenfa pojedel, pa sigurno bo veliko ogljikovih hidratov. Danes sem imel predavanje v sport klubu in me je gospa vprašala za to in mi potem povedala, da je najdla zenf, ko ima na 100 gramov le 1 gram hidratov, drugače ima pa 4-5 gramov hidratov. Se pravi, tako tudi s pogledom na etiketo, deklaracijo, izbereš zenf, ko ima boljši kot drugi. Ampak na splošno pri zenfu ne rabiš pretiravati, pa se omejevati, če ješ neko normalno količino. Seveda, če boš jedel na kile zenfa, pa se zna zgoditi, da boš pojedel preveč hidratov. Gašper, vse tri knjige so zakon, o tem bom več povedal v nadaljevanju, jasno, da so zakon, zato ko sem jaz zraven. Koliko lahko piješ? Če to misliš vodo, vode se splača piti na keto malo več, predvsem na začetku. Predvsem tisti, ko zelo hitro kurijo svojo maščobo, s tem, ko kurijo maščobo, se tvorijo, še posebej, če vadijo določene metaboliti, ki jih je treba iz telesa spraviti, in da lahko malo pomagamo ledvicam pa jetrom, se sigurno splača malo več vode piti. Se pravi, še posebej, če izgubljamo maščobo. Morate pa računati, da ta hrana ne zadržuje vode v telesu, tako da kar pijte več, zaradi tega ne boste nič počasneje izgubljali na teži. Oziroma lahko celo hitreje. Kaj pa egg fast? Kdaj in zakaj je dober? Egg fast pomeni, pač da nekaj cajta ješ samo jajca. To je zdaj tako, ne? Če boš nekaj cajta na keto, vsaj po mojih izkušnjah je, zelo veliko ljudi se zgodi, da itak in samo še jajca pašajo. Jaz 90% časa jem jajca, kar seveda ni nujno. Na samem prehodu pa za keto svetujem, da je vsaj en obrok na dan jajčni, lahko tudi več, prilagoditev bo sigurno hitrejša, bolj se bomo počutili, več bomo energije imeli, manj bomo lačni. Ni pa treba jesti na tak strogi egg fast, po moje. Lahko normalno keto štartamo, potem pa, če hočemo kaj pospešiti, pa lahko sicer tudi kaj takega probamo. Ni pa s tem nič narobe, z egg fastom dobimo vse, kar rabimo, jajc ne bomo pojedli preveč, zato ker bomo prej siti. Zdaj tukaj vidim, da me kar vmes sprašujete, en me sprašuje za 6-urno je več postajanja na dan, za koliko časa naj bi to priporočljivo. Branko za moškega lahko za moje pojme dela to, kadar hoče, pri ženskah bi pa tako rekel, da ko se nižamo v nižji ravni telesne maščobe, bož, da malo zreduciramo faste, imamo malo več obrokov na dan, 2-3 obroke vsaj. Saj ne imeti daljše faste, zato ker ko ima ženska nižjo raven maščobe, se lahko zgodi, da hormoni padajo. Ali je LCHF zdravniško potrjen, da pripomore izgubi kilogramov? Da, obstajajo raziskave, če jaz zelo jaz sem bil pobudnik in sodeloval v raziskavi, ki smo jo naredili v Sloveniji. Celo Slovenija je naredila raziskavo na keto prehrani, tako da da. Ampak ni bistvo v tem, da pripomore k izgubi kilogramov, predvsem, da najlažji način tako izgubljaš kilograme, ker si sit, ker imaš veliko energije in ne čutiš potrebe po drugi hrani. To je bistvo vsega. Gregor, jajca, zakon vsak dan za zajtrk. Se strinjam s tabo, čeprav zajtrk jaz ne jem, ampak jajca so vsekakor zakon. Potem sprašuje Mojca, kako je z začetniki in hujšanjem ter uživanjem MCT olja. Če hočete hujšati, ne dodajajte nobenih maščob izven obrokov, dopustite telesu, da uporablja svoje maščobe z energijo in tisto, kar pojeste, ker jeste manj, ko porabite, jejte kvalitetno. Se pravi, ne jesti MCT olja, jejte maščobe, ki telesu doprinesejo vitamine in minerale, pa hranilne snovi. Skratka, kakšen rumenjak, maslo in take zadeve, ne pa prazne kalorije. Ko enkrat svojo maščobo pokurite in rabite neko ekstra energijo, predvsem recimo pred vadbo, pred umskim delom, pa lahko MCT recimo dodate noter v kavo. Tina, ta, ko je prej spraševala za kalorije, pravi, da poje dnevno 1200 kalorij, da je več ne paše, a je to ok, počutje je super. Ja, po moje je tudi to, da je tvoje možgani so videli, da imaš na sebi dovolj maščobe, poenostavljeno povedano, in si zato sita.
Če imaš energijo, je tudi znak, da imaš dovolj te energije na sebi in da ne bi smel biti problem. Na dolgi rok bo pa to premalo kalorij. Skratka, na dolgi rok sigurno boš mogla povečati kalorije, ampak v osnovi, če spremljaš telo, ti telo samo pove, boš malo lačna, boš malo manj energije sama po sebi imela, takrat nujno dodaj dodatno maščobo. Skratka, na dolgi rok morajo ženske paziti, ker imajo nizko raven maščobe, tiste, ki so imajo nizko raven maščobe, ki so zelo aktivne, ne mi strada. Če vam telo pove, da rabite hrano, nujno jejte. Na drugi hrani se vam bo odštekalo, to sem že tokrat povedal, in so te nažrle. Na tej hrani lahko zdržite in lahko hitro pretiravate za prenehnim vnosom kalorij. Ampak dokler imate na sebi dovolj maščobe v smislu za žensko, ne bo to problem. Jaz bi te vsak dan poslušala, hvala za nasvete. Prosim. Kaj pa LCHF in nosečnost? Kar nekaj ljudi poznam, ko so bili ženske so bile noseče ali pa dojile na LCHF-ju. Pomembno je to, da jemo kvalitetna živila, se pravi, ne zbiramo praznih kalorij, pa da jemo dovolj. Problem LCHF-ja je v tem, da je lahko zelo nasitna in hitro pojemo premalo, pa če jemo še nekvalitetno, dobimo premalo hranilnih snovi. Se pravi, takrat, ko smo nasečni, se moramo zavedati, da moramo jesti kvalitetno in dovolj, pa je to to. Je pa to idealna prehrana, zno, če jemo popolno, če dobro formulirano, dobimo vse, kar to rabi, tudi kar rabi pač dojenček oziroma novo. Zelo sem zadovoljen z LCHF prehrano rezultati. Kako potekajo posti? Zdaj, posti so različno, pač gre za obdobja, krajša ali daljša, brez hrane. Običajno se uporablja delni post, tam nekje 16 ur, recimo 16-18 ur brez hrane, pa 6-8 ur hranjena. Nekateri to delajo kar dnevno, celo življenje, jaz to počnem v osnovi zmeri, zato ker mi tako najbolj paše. V tem ni nič narobe, človek ne jedel 6-krat na dan, ampak je ubil žival, pa dan, dva ni jedel, mogoče vmes kakšna korenina v trgu, tako da s temi posti ni nič narobe. Raziskave kažejo, da je to zelo zdravo za telo. Edini problem je pa, če imamo zelo malo maščobe na sebi, potem preveč postov ni pametno delati, oziroma takrat, ko jemo, moramo dovolj pojesti, ker rabimo kalorije dodajati od zunaj. Potem so pa tukaj daljši posti, ki so po raziskavah zelo, zelo v redu za telo, tudi če jih ne z njimi ne pretiravamo, v smislu pogostosti. Nakazuje se, da se poveča senzitivnost na inzulin, da preprečimo nastanek raka, da podaljšujemo življenje lahko ta način. Govorimo o postih 4, 7 in tudi več dni. Pri teh je pa treba pač paziti, predvsem potem, ko se vrnemo nazaj na prehrano, da to postopoma naredimo. Boste pa videli, da post sploh ni težka zadeva, predvsem na tej prehrani, če si na normalni, v bistvu post je še veliko bolj koristen na običajni prehrani, takrat bolj koristi telesu, zato ker je pač vpliv tiste hrane toliko slabši za telo, pri tej prehrani pa že ta prehrana določene koristi posta sama po sebi zagotavlja. Torej, pri tej prehrani bo post zelo enostaven, oziroma zelo spontano pride do njega, smo siti, sploh nimamo problema, imamo že tako energijo. Kaj pa pri postu je tako, da boste videli 2-3 dni ste na postu in sploh se vam ne bo do tega, da boste post zaključili, toliko boste energije, toliko boste bolj se počutili, da vam bo škoda, kakšen obrok pojeste, da bo vse skupaj uničilo, kot bi bili na neki drogi, kar je tudi razumljivo. Po nekaj dneh brez hrane vas bo telo pripravilo do tega, da boste sposobni iskati hrano, loviti živali, iskati hrano, dodal vam bo energije, sprostili se bodo hormoni, ki bo sprostili trigliceride v kri, zato imate tudi več energije, vas bo motivirali in boste super funkcionirali. To bo trajalo vse, dokler ne boste pokurili svoje maščobe oziroma se bližali minimumu, tako se bo pa začel telo braniti in boste vse, ko se bodo procesi v telesu upočasnili. Skratka, posti tam do enega tedna so zelo v redu, so pa posti zelo zanimivi tudi za izgubo odvisnosti od sodobne prehrane. Sama ta hrana, keto prehrana, je zato zelo v redu, ima del funkcije tega odpravi. Recimo, vsak človek je navezan na hrano, oziroma je po eni strani odvisen hrane, saj večina ljudi, a zato, ko mu nekaj dobrega prinaša, ko ga ne nekaj spominja, recimo iz otroštva, pač nagrada ali kaj podobnega. In s keto prehrano se lahko tega losamo, z posti pa lahko še dodatno to dosežemo, ampak za to so potrebni daljši posti. Recimo, če ima kdo zelo probleme s hrano, je dokazano, če bo teden 14 dni imel post, bo siguren, je zelo možno, da si bo dodatno izgubil te odvisnost od hrane. Zakaj imam občasno krče v mišicah na nogah? Lahko se skoraj leto in pol, parkrat se je pojavljalo pred, da se nikoli pijem premalo vode.
Zdaj vzamem magnezij. Prvi razlog je ponavadi pomankanje natrija, soli. Pred kratkim sem na svoji časovnici oziroma 5 minut nazaj objavil post na to temo. Prva je sol, torej natrij. Potem, če ni natrij, kar je v 90% primerih, je lahko magnezij, predvsem pri pretirani aktivnosti, ali pa tudi kalij. Se pravi, prvo dajte sol, povečajte vodo, pa vidite, če ni to, potem lahko probate z magnezijem, ali pa tudi bolj kasneje s kalijem, ampak v osnovi pa probajte zagotoviti ta mikrohranila za pravimi živili, se pravi, zberite zdrava živila, polnovredna živila, polna mikrohranil, jejte tudi zelenjavo. Rada bi izgubila še zadnjih 8 kg maščobe, pa že pol leta kilogrami stojijo. Na NCKV sem od novembra 2016 izgubila 20 kg, me je spadla iz ketoze, najraje grem na strogo keto. Ja, sigurno boš najlažje izgubila te zadnje kilograme na strogi keto. Pol potem tukaj imaš, ena mi piše, da ima visok indeks telesne mase, da je zelo, ima zelo slab tale glukozni test. Ravno v tem primeru ti bo pomagala keto prehrana, uravna krvni sladkor, zmanjša te težave. Je pa edini problem je v tem, da takrat, ko sinus je že nekaj časa, sam prehod na keto prehrano je rahel šok za telo, zato mogoče ni takrat pametno strogo preiti takoj, ampak bolj postopoma znižamo hidrate pa povečujemo maščobo. Edino to moraš paziti, pa seveda, če si noseč, kot sem že prej rekel, jej kvalitetno, zbiraj kvalitetna živila in če si lačna, nujno jej. Stara sem 72 let, na tej prehrani sem 3 mesece in skušala sem 6 kg. Mislite, da je preveč? To je v redu, čestitam, veseli me, da se tudi starejši odločajo za to prehrano. Naj povem, da je pri starejših zelo zanimiva to prehrana, v bistvu je pri vsakom, a pri starejših tudi zato, ker zmanjša možnost nastanka demence, Alzheimerjeve bolezni in podobnih bolezni možganov, zato ker predstavlja maščoba odličen vir oziroma keton odličen vir energije za možgane. Jaz sem 2,5 meseca na LCHF, do zdaj vse super, energije veliko, dodajam sol, danes pa na vsem lepem močna bolečina v levem delu prsa, pa zdaj kot je. Zdaj, če si na mestu 2,5 meseca na tej prehrani, pa se zdaj neka bolečina pojavi, zakaj bi to imel veze s hrano, ne moreš kar vsako stvar s hrano povezati, ne, če to bi se verjetno trajalo, verjetno pa ti itak ta problem že šel, ne, je bilo kaj drugega problematično. Kaj je po vašem mnenju največji razlog za napihnjenost? Napihnjenost je sodobna nepravilna prehrana, ki zadržuje vodo v telesu, hrano prebavlja na traktu in zato to povzroča. Na keto prehrani napihnjenosti ni, razen na začetku, prvi teden, če telo črevo ni navajeno na tako toliko maščob, lahko malo čutimo noter napihnjenost, potem pa to sigurno izgine in na dolgi rok, na dolgi rok pač sploh ne čutiš prebavljenega trakta. Kako je z mikrohranilom na posteljo, za koliko dni je zaloge? Lej, idealno rečeno, ti elektrolite se splača po nekaj dneh že dodajati, drugo pa niti ne rabiš dodajati, ker imaš zaloge v sebi in lahko tudi pozneje nadoknadiš. Ni to tako, da kar pride v enem tednu, 14 dneh, da pomanjkanje mikrohranila, ti to lahko škodo dela. Zdravo, Đole. LCHF in bolezni črevesja, Crohnova, da je zelenjava maščoba škoda. Maščoba nič škodi, maščoba celo koristi, le ta prava maščoba moraš zbirati, ne omega 6 maščob, pravilno se lozati in boš videla, celo raziskave obstajajo, kako ta prehrana pri teh boleznih koristi. Dostikrat je tisto, kar nam pravijo kontra tistemu, oziroma ljudje, ko govorijo, zdravniki, ko govorijo o maščobni prehrani, govorijo o sodobni prehrani, skratka, prehrani bogato z predelanimi maščobami in ogljikovimi hidrati. To je pojem maščobna prehrana. Hrana, o kateri mi govorimo, pa so zdrave maščobe, ki delujejo protivnetno in take stvari odpravljajo. Jem trikrat na dan, na čisto vsak obrok dodam olje ali maslo, tudi v kavo. Je to preveč?
kaj je preveč, kaj ni preveč, težko tako odgovorim. Če ima za izgubiti maščobo, ne dodajati masla v kavo, če ima za izgubiti maščobo, jej 3 obroke na dan, pojej tiste nujne beljakovine, ko rabaš, in ne dodaj nekaj maščob, ostale maščobe pa dojemlji iz sebe. 20 do 30 gramov pri ženski na obrok, ki ni zelo aktivno, je zelo v redu, samo ne mi tega dodajati izven teh obrokov, raje se uči kurt lastno maščobo, lahko pa da daš maslo v kavo v času obroka, tisto pa lahko narediš. Ali je narobe, če delam fizično, pa zjutraj jem, šele zvečer vmes pa nisem lačen, da bi mogel jesti? Ne, če tvoje telo zna kurt maščobo in če nisi lačen, če imaš energijo, pomeni, da to maščobo učinkovito izkoriščaš in ne rabiš na čez. Zakaj bi jedel? Če imaš energijo, ni problem. Kot sem že rekel, človek, ki je ubil žival, pojedel 2 dni, ne jedel na 3 ure, kot nam zdaj govorijo in kot zdaj moramo, zato ker smo odvisni od sladkorja, pade nam cukor, postanemo lačni, da znamo porabljati maščob, ne, in se prav, in smo. In se počutimo za nič. Se pridružujem vprašanju Branka, zakaj mi pogosto zatemni pred očmi in zavrti, kadar se ostanem iz sedečega v stoječi položaj? Če gre to začetna obdobja, je to pomanjkanje soli. Kot sem že rekel, na tej prehrani je na začetku potrebno, predvsem na začetku, več soli, nekje 30% več soli, kot si do zdaj solil, in bo ta problem odšel. Hvala za vse, Gašper. Sedaj vem, da je to to in da zadnji pol leta delam prav. Super. Mene zanima, zakaj me tišči v žlički, ne morem govoriti, zakaj pa se veliko delam fizično, koliko jaz. Zdaj vprašanje, lahko da gre za kislino iz želodca, zdaj, to verjetno ni ta prehrana, pa je kaj drugega krivo, ampak zdaj ti težko odgovorim na to vprašanje, ker cel kup lahko dejavnikov. Izpadanje las. Sprememba prehrane na splošno lahko v drugem, tretjem mesecu povzroči rahlo izpadanje slabih las, katere potem nadomestijo nove. Se pravi, nekje 35% žensk, po mojih izkušnjah, lahko v drugem, prvem, drugem, konec prvega, drugi, tretji mesec lase izpadajo in potem spadajo, rastejo novi, boljši lase. Če pa se dogaja to na dolgi rok, pomeni pa, da ješ premalo beljakovine ali kalorij. Ampak to govorim 6-7 mesecev po tem, ko si že na tej prehrani. Škoda, ker ne kandidira na volitvah, po moje bi zmagal. Zakaj, kako je z elektroliti, ali je potrebno ekstra dodajati, solim še dodatno, sprašujem, ker se občasno mi vrti. Ja, če se vrti, ti sigurno pomaga predvsem natrija, po moje, v začetnem obdobju, se pravi, nekje 30% več soli, kot si do zdaj solil, tudi več vode pi. 99% sem, da so to problem elektroliti. Živijo, kaj priporočaš na to, da ob LCHF prehrani in povečanem delovanju žolčnika se tvori in izloča ogromno žolča? Lej, žolčnik je mišljen za to, da proizvaja žolč, ne, da proizvaja, da skladišči žolč in ga na to sprošča v dvanajstnik. Sam žolč proizvaja jetra. Skratka, na tej prehrani boš sigurno porabil več žolča, kar ni več problema, zato je žolčnik namenjen. Ampak kar se tiče žolča, mi smo delali raziskavo in smo analizirali, koliko je maščob, beljakovin, hidratov, to sem že 100-krat omenil, pred to prehrano in po 12 tednih te prehrane, in smo na koncu ugotovili, da jejo manj maščobe, kot so prej jedli. Samo da so prej jedli skrito maščobo v sodobni prehrani, najslabša maščoba, za katero sploh vedeli niso, potem pa so pač jedli zdravo maščobo in maščobo iz sebe. Skratka, tukaj sploh ne ješ toliko maščob, kot ljudje mislijo, v primerjavi z sodobno prehrano. Z problemi z žolčnikom pa se ne pojavljajo zato, ko jemo maščobe, ampak zato, ko jih ne jemo, pa se gremo kakšne druge diete, takrat žolč v žolčniku se strdi in potem nekaj mastnega pojemo oziroma kakšen nov obrok pojemo, se žolčnik začne upravljati svojo funkcijo, naredi kontrakcijo, se začne ta pesek drobiti oziroma ta strdina drobiti in nastaja kamenčki pesek in tako lahko žolčni kamni nastajajo. Pri tej hrani do tega ne pride. 2 meseca RCK slabi krvni zvidi, visoko holesterol in trigliceride. Za te gliceride me zelo čudi, da so visoki. Pri 1% ljudi, ko imajo kakšno presnovno motnjo v presnovi trigliceridov, se to lahko pojavi. Holesterol je pa lahko visok, vendar je ta holesterol na tej prehrani zdravi holesterol. Če so trigliceride visoki, je na to lahko tudi nekaj vpliva, zato moraš imeti več meritev, ni samo ena meritev dovolj, ker se lahko vpliv dvignjen inzulin v zadnjih 4 dni, pitje alkohola, velik masni obrok zvečer, ker se na trigliceridi sproščajo črevesja, lahko šele zjutraj in take zadeve. Tako da ponovi to meritev,
pa se bolj tega prej drži. Tako da jaz mislim, da ni več problema. Glede holesterola pa smo itak že povedali, da sploh ni problem v okviru te prehrane, ker je to zdravi holesterol, ki pomeni dober prenos maščobe po telesu, oziroma lipoproteini, ki pomenijo dober prenos maščobe po telesu. Keto je primeren za mišično maso, ker sem shujšal 30 kg, pa bi zdaj maso delal. Vseeno bi rad ostal na CKF, jer je super. Definitivno je keto primeren za to prehrano. Mislim, keto primeren za mišično maso, in čisto komot ustaneš na keto, če hočeš pridobivati mišično maso. Edina stvar, kjer bi lahko ogljikovi hidrati pomagali pri pridobivanju mišične mase, je da tem, da treniraš bolj intenzivno, ker pri tej obliki vadbe se zna zgoditi, da bi nekaj malo več glikogena v mišici malo vplivali na trening, ampak po nekaj časa telo sam proizvaja dovolj glikogena, nekje 60-80% glikogena, glikogenski zalog se lahko polni iz maščob, iz presnove maščob, iz glicerola, tako da hidratov ne rabiš dodajati. Lahko pa probaš, če se ti zdi, da bo učinkovito, če si že dolg časa na keto, če se dobro znaš kurt maščobe, lahko probaš nekaj malega hidrata okoli vadbe, še posebej, če nimaš veliko maščobe na sebi. Če imaš pa na sebi veliko maščobe, pa ti pravim, da raj tisto maščobo prej pokur, ko boš imel pa nizko raven maščobe, pa lahko okoli vadbe dodaš malo hidrata in bo super. Recimo jaz, predvsem pa moraš vedeti to, ne. Zdaj, če hočeš razvijati mišice, je dobro, da poješ malo več beljakovin, malo več kalorij, zato takrat, ko ti je cilj razvoj mišične mase in ko se že dobro adaptiral, poveči malo število obrokov in nekje 4 obroke na dan, predvsem poveči malo beljakovine okoli po vadbi in takrat pa lahko potem še vseeno tudi malo eksperimentiraš s hidrati. Recimo, jaz imam 4-krat na dan jem jajca, 1-krat na dan jem meso, pa okoli vadbe imam nekaj ogljikovih hidratov. Če je trening manj intenziven, imam zelo malo hidratov, nekje 20 gramov. Če je trening zelo intenziven, imam lahko tudi 100 gramov hidratov, ponavadi Vitarga, ampak računaj, da imam jaz 105 kg mišic in treniram res intenzivno. Za normalnega človeka to vsekakor ne bi priporočil. Se pa dostikrat dogaja, da so trenerji svetovali različnim ljudem, ko so na keto skušali, da morajo nujno dodati hidrate in je pol to apetito dvigalo. No, so se spet nazaj zredili, ker se niso mogli v hrani zadržati. Zato ti priporočam, da zelo paziš in da greš po, da spremljaš telo, pa počasi dodajaj hidrate, da sploh vidiš, da ti kakšno prednost prinaša. Predvsem dodaj kakšen obrok, pa dodaj beljakovine, pa dodaj kvalitetna živila, jaj tisto, predvsem jajca, pa meso, pa taka živila, ko telesu prinaša tisto, kar potrebuješ. Kako pa je priporočljiva prehrana CKV po zdravilni žolčnika? Ogromno ljudi je na tej prehrani brez žolčnika. Žolč proizvajajo jetra in sproti proizvajajo dovolj žolča. Edini problem je lahko takrat, ko preideš na to prehrano, se pravi, oziroma če ti žolčnik ustanejo pred prehodom na te prehrane, ko se jetra še niso prilagodila, takrat je bolje, da počasi dvigaš maščobe oziroma razdeliš maščobe na več obrokov. Nimaš 2-3 obroka na začetku, imaš 5-6 obrokov na začetku, tako da jetra počasi se prilagodijo. Premalo trigliceridov, nimaš premalo trigliceridov, če imaš nizke trigliceride, kar je v večini primerov pri tej prehrani pomeni, da je zelo dobro uporabljaš za energijo. Vsi, ki so na tej prehrani, imajo trigliceride pod 1 oziroma tam okoli 0,5, 0,6, vsaj večina ljudi, tako da se tega ni treba bati. Mož, ki ima povišene trigliceride in škodljiv holesterol, ali lahko gre na celo prehrano? Da, ta prehrana bo odstranila te probleme in bo lipide uravnala v pravo smer, če se bo lotil pravilno. Vsekakor. Prva prehrana za moje pojme za to. Gremo naprej na. Sicer sem se jih sam spekel, ampak vseeno me zanima, ali imaš kakšno maščobno beljakovinsko ploščico za med pred kolesarjenjem. Obstaja neka ploščica, predvsem za aerobar, ki vsebuje beljakovine in maščobe, za te, ki so zelo aktivni, lahko pa adaptirani, bi ta ploščica lahko do neke mere pomagala. Sigurno pa je tudi najbolje, da si kar sam to narediš. Odkar sem na tej dieti, se mi vrti, kako to drugače pa je top dieta minus 20 kg, pa pomalo soli, soli hrano več, nekje 30% več kot si do zdaj. Ali je ta prehrana primerna za bolnike z žolčnimi kamni, to sem že komentiral velikokrat.
Kaj pa začetni jedilnik, se pravi 3 do 4 tedne obstaja ali je vsak prilagodil sebe? Seveda, jasno, da je treba malo prilagoditi posamezniku, predvsem glede vnosa beljakovin in maščob. Potreba po beljakovinah je različna, moški spol rabi več beljakovin, športniki rabijo več beljakovin, starejši lahko rabijo več beljakovin. Torej, cel kup dejavnikov na to vpliva. Ne smemo pretiravati z beljakovine, ker višek beljakovin bo negativno vplival, se pravi, te beljakovine razdelimo na tri dele in zraven dodajamo maščobe. Koliko maščob pa seveda odvisno od posameznika, ampak ne jesti premalo maščob, to je glavna napaka, ko ljudje jejo premalo maščob, predvsem pa jejte te prave maščobe. Katere so prave maščobe, sem že ogromnokrat povedal, pogledajte si moje prvo predavanje LCHF za začetnike, predvsem omega-9 maščobe, naravne živalske maščobe, pa kokosova maščoba. Izogibajte se pa omega-6 maščobam. Intoleranca na laktozo, večina mlečnih izdelkov ima le 1,5 maščobe, tudi maslo. Naraba 6 mlečnih izdelkov, pogosto je na tej prehrani celo odsvetujem, predvsem ljudem oziroma ženskam, ki imajo probleme z inzulinom, maslo mislim, da ti ne bo delo problemov, maslo lahko dodaš, maslo sadiv, nima aminokislin, tudi ne vpliva na inzulin, tako da maslo lahko, drugo pa itak je pametno, da se predvsem na začetku izogibaš, če imaš probleme z laktozo, pač ne ješ mlečnih izdelkov, kar sploh ni problem, bo še bolj hujšala. Teža na tej prehrani mi stoji, čeprav se tako prehranjujem in telovadim, res uporabljam malo manj masla, težko pojem masno meso. Težko ti rečem, kaj je narobe na osnovi napisanega. Prvi razlog je preveč beljakovin, drugi razlog je premalo maščob ali pa tudi preveč maščob, tretji razlog je lahko preveč mlečnih izdelkov, četrti razlog je nepravilno tempiranje obrokov, peti razlog so nadomestki sodobne prehrane s to prehrano. Imam 55 let in vsi mi pravijo, da ni dobra prehrana za moje leta, za zdravje. Ta prehrana je odlična in super, predvsem za tvoja leta. Varuje možgane, srce, telo, skratka, na to prehrano. Če ti kdo kaj to reče, da ni primerna, nima pojma o prehrani, ne poslušaš vsakega. Dodajanje elektrolitov magnezija po 2 letih LCHF-ja. Če ješ kvalitetno, se pravi, izbiraš polnovredna živila, dovolj zelenjave in tako dalje, ne rabiš dodajati nič, razen če si res ekstremno aktiven, pa tudi če dodajaš, ni noben problem, ko boš itak višek pululal ven, če boš pojedel preveč. Boste imeli kdaj delavnico na Primorskem? Razmišljamo o tem, smo imeli v Novi Gorici, ampak zdaj spomladi, sigurno ne, mogoče jesen. Si lahko kje preberem še več o policističnih jajčnikih LCH prehrani na naši strani, pa tudi raziskave obstajajo, vpiši v angleščini v Google in boš našla cel kup raziskav, kako ta prehrana v 83% primerih mislim, da lahko problem policističnih jajčnikov ozdravi. Kaj je sindromom porušenega metabolizma na tej prehrani? Sem 2 meseca, ne vem, kaj to pomeni sindrom porušenega metabolizma. Sindrom porušenega metabolizma 75% ljudi, ki jejo sodobno prehrano, za moje pojme. Ponavadi je pa to samo izgovor, zato ko ne hujšamo. Je pa 0,05% žensk, ko ima nizko raven maščobe, pretirano trenira, pa premalo je, pri teh ljudeh pa mogoče tudi lahko to rečeš, ampak to verjamem, da to nisi ti. Je kaj narobe, če ne jem jajc? Jajca so za moje pojme popolno živilo, ampak če ne ješ jajc, tudi ni problem. A je post primeren pri tej prehrani? Post je odličen pri vsaki prehrani, tudi pri tej prehrani. Jaz pa pogrešam majonezo. Majonezo si lahko narediš sama doma iz jajc, olivne olje ali pa kakšne druge maščobe. Mislim, da delajo iz MCT olja in je lahko majonezo zelo dobro. Koliko maščobe je telo sposobno dobiti iz lastnih maščobnih virov? Lahko tudi 100%, še posebej, ko si enkrat adoptiran. Če strada, če imaš maščobe na sebi, če ne ješ nekaj cajta, imaš maščobo na sebi, boš to maščobo kuril, kako je treba z energijo. Proteinski šejk je dovoljen ali boš, da ne. V začetnih obdobjih po moje ne, kasneje po vadbi, če intenzivno vadiš, lahko koristi pri regeneraciji. En primer jedilnika, postal sem pred kratkim oziroma v komentar not knjižico, kjer najdete tudi to. Jure Tavčar govori samo o jajcih, je tudi jaz ponovadi govorim samo o jajcih, super zadeva, jaz tudi ko jem približno. A je taka prehrana ok za otroke?
Ta prehrana je odlična za otroke, samo treba je pojesti več beljakovin in ni problem, če otroci še kaj drugega zraven pojejo, ker se rodijo sposobnostjo kurjenja maščobe in ogljikove hidrate. S časom pač se ta sposobnost kurjenja maščobe izgubi, zato ker imamo preveč hidratov. Skratka, kot osnova je ta prehrana super, izbiramo polnovredna živila, pojejo malo več beljakovin, pa tudi kaj drugega lahko pojejo, ampak itak ne bom jim pisal, kaj več drugega jesti, predvsem ne slabe hrane, ker bojo to kositi s to prehrano. In to je to. Toliko jajc ne morem verjeti. Vesna, jaz pojem po 30 jajc na dan, že skoraj vsak dan nekaj let. Kako vpliva ta prehrana diabetes tipa 1? Ta prehrana je bila edini način, da je človek pred 100 leti preživel, poleg postov na tej prehrani, zato ker se je potreba po inzulinu močno zmanjšala in je super prehrana za ta. Za to bolezen stabilizira krvni sladkor, nimamo probleme z inzulinom. Skratka, kar nekaj ljudi, tudi Slovencev na tej prehrani, ki sem jim jaz pomagal, tako da verjamem, da je super. Na koliko časa poročate postenje? Če imate dosti maščobe na sebi, lahko kar pogosto, odvisno tudi od dolžine posta. Če imate pa malo maščobe na sebi, predvsem ženske, pa bolj poredko oziroma sploh ne. Kaj dela narobe, da mi teža stoji, nemogoče odgovoriti, ker ne vem, kaj delaš? Ki merijo zdravje LDL. Pri nas ne delajo velikost mercev, merijo samo v Ameriki, ampak lahko sklepaš iz tega, koliko imaš HDL pa trigliceride, lahko sklepaš, da imaš zdravje LDL, pa na osnovi tega, da se zdravo ješ. Ful sem skušal, kako zdrževati težo. Ja, koliko si do zdaj jedel, je mogoče malo dodaj, pa je to to. LCHF in celiakija, super zadeva, predvsem če zreduciraš omega-6 maščobe. IF 16 skozi 8 vsak dan, če imaš dovolj maščobe na sebi, ni problem pri moških, ni problem pri ženskah, ki imajo premalo maščobe na sebi, ko so suhe, veliko vadijo, pa je lahko problem. Kaj pa bučno olje? Bučno olje spada med omega-6 maščobe, ni najboljše pretiravati z njim, če pa počasno malo bučnega olja damo v solato, pa ni problem. Drugače pa splača omega-6 tolj pač izogibati. Jedilnik imamo v knjižici, ki sem ga objavil, primer. Koliko kapsul omega-3 priporočate kot osnova 2 grama na dan? Tisti, ki so bolani, pa na začetku, če smo zelo slabo hrano jedli, lahko začasno tudi več, potem pa zmanjšamo. Zakon šneš kurz, hvala. Koliko na dan jajc ti poješ, potem zdaj trenutno jem nekje 30 jajc na dan, 30 jajc na dan, pa nekaj mesa, plus olivno olje, zdaj hočem dobiti na mišični masi, zato jem malo več in res intenzivno treniram. Kako pa maslo pojedi, lahko daš v kavo? Maslo v kavo dajte, če potrebujete ekstra energijo, skratka, če ste že shujšali, lahko pa tisto maščobo iz obroka date v kavo ob obroku in ga spijete, to pa ni problem. Kaj pa pri 8-letniku, ki ima diabetes tip 1, kaj priporočaš? Le, v osnovi ta prehrana sigurno lahko znižamo vnos ogljikovih hidratov, bolj stabiliziramo krvni sladkor in to ni problem. Tako da sam je pa seveda zelo, zelo pri teh ljudeh, zelo, zelo z otrocih malo težje vse skupaj. Tako da bi jaz, to moraš malo pogledati, te strani obstaja nekaj strani, nekaj strokovnjakov piše na internetu, ki se s to prehrano ukvarjajo. V osnovi ta prehrana ni problem za otroke, ne, se uporablja tudi pri epilepsiji in komot otroci so na tej prehrani. Zdaj pri tem pač vedeti mora to. Sigurno je za stabilizacijo krvnega sladkorja super, ampak občasno lahko, pa če kaj poje, bo mogla pač vedeti, otrok mogo vedeti, da mora dodati sukar oziroma, mislim, inzulina oziroma mora črpalka ta inzulin dodati. Bo pa potreba potem veliko nižja, ne, se pravi, kontrola mora biti zelo dobra. Zdaj pa ne vem, kako je to pri otrocih, možno to pa ti zdaj ne znam povedati. Pri starejših sigurno, ko znajo sami sebe kontrolirati, pač to zelo v redu odžikuje in ogromno ljudi je super zadovoljnih. LCHF in premala delujoča ščitnica. 80% problemov s ščitnico je zaradi vnetnih stanj, sodobnega načina življenja, preslabe prehrane in bo ta prehrana to korigirala. Nekaj procentov pa so ima druge razloge, pri teh ta prehrana verjetno ne bo pomagala, ne bo pa tudi škodila. Edini problem je lahko, ko sem že večkrat povedal, nekje 0,0, ne vem koliko, 1% žensk, ki so podhranjene, ki premalo jejo, veliko trenirajo,
pri teh pa lahko dodatno povzroča probleme padec hormonov. Zakaj? Zato, ker pri tej prehrani nizek vnos kalorij zdržijo, pri drugih hrani se slej ko prej najejo, napolnijo maščobne celice, dvignejo lipidini preko tega ščitnične hormone in se to malo resetira. Pri tej prehrani pa komote obsedene ženske zdržijo. Tako da, če imate res visoko raven maščobe, ne, drugače pa sploh ni problem. 3 mesece sem na strogem LCHF, pa je uspeh zelo viden. Super. Nimam velik pritisk in tudi manjem. To je ugotovitev. Ojla, kaj narediti, če so kilogrami obstali na mrtvi točki? Prva stvar, poglej, da nimaš preveč beljakovin, poglej, da nimaš preveč mlečnih proizvodov, poglej, da nimaš nadomestkov sodobne prehrane v tej prehrani. To je prva stvar. Če še zmeraj to velja, se vprašaj, če res rabe še izgubljati, da nimaš že nizko raven maščobe za žensko. Potem pa lahko narediš kakšen post, recimo, ali kaj podobno, ali kakšen dan malo zmanjšaš maščobe, tako dalje, in se dodatno izgublja maščobo. Ali kava prekine post? Ne, kava ne prekine post, lahko piješ kavo. Mene pa zanima, kako je s to dieto, koliko imaš težave s kakšnim ožiljem, koristi ta prehrana. Kaj delam narobe, da mi trebuh ne gre dol? Spet odgovor, ko ne morem kratko odgovoril, večkrat sem že povedal razloge. Kako pa je s sadjem? Sadje je cukor in če si želite sadje, si želite cukra. Ne se izgovarjati, da si želite vitamine, ker sadje ni dober vir vitaminov, se pravi, na začetku ga čisto izključite, pa potem, ko se prilagodite, pa ko izgubite že težo, pa komotke sadje dodate, pa boste videli, da vam sadje sploh ne paše, ker vam cukor več ne bo pasal. Zelo rada bi začela z načinom prehranjevanja, pa rabim nasvet. Brošuro sem objavil pod videom, lahko me pa tudi kontaktiraš na e-mail, s tem se ukvarjam profesionalno. LCHF in dvig holesterola. Dvigne se lahko zdravi holesterol, oziroma v nekaterih primerih se lipidi se pač uredijo. Če se dvig holesterola, zdravi holesterol dvigne, pomeni, da nič ni narobe. Malo si o tem preberite, lahko pa tudi povprašate mene. Lahko pa tudi, da se ne dvigne, pač v določenih primerih se dvigne, pa ne se ustrašiti, lahko da je zelo v redu. Ponovadi je tako, da padejo trigliceride, dvigne se HDL, LDL se lahko tudi malo dvigne, ampak če analiziramo te delce LDL, vidimo, da so to zdravi delci LDL, ki pomenijo dober transport maščobe po telesu, dobro delovanje imunskega sistema in dobro delovanje možganov. LDL se predvigne predvsem pri unih, ki nimajo veliko maščobe na sebi, pri unih, ki so zelo aktivni. Zakaj? Ker telo ne more maščobe več imeti svojih zalog in more porabiti predvsem maščobo iz hrane, se pravi, ti ljudje jejo več maščobe in ta LDL transportira med drugim, poleg holesterola pa maščoba, vstopnih vitaminov, tudi maščobe iz jeter do mišic, kjer se porabljajo za energijo. Skratka, potreba po transportu je večja, zato je tudi holesterol višji in s tem ni nič narobe. A je fižol v redu, stroči, nekaj stročega fižola lahko, ne tistega v konzervah, po nekaj cajta, ko se prilagodimo, pa lahko tudi malo več fižola. Lep pozdrav, 3 leta na RCHF, skupni holesterol 7,3, trigliceridi 0,73, HDL 1,6 in LDL 5. No, to je klasična slika, skratka, trigliceridi so nizki, razmerje med HDL in trigliceridi je 2, pomeni, da je LDL 100% zdrav LDL, pomeni dober transport maščobe po telesu, dobro delovanje možganov in imunskega sistema, super stvar. Koliko mesa na dan? Odvisno od tega, koliko beljakovin potrebuješ, ni pa to mesna dieta. Z mesno dieto boste sigurno hujšali, samo boste živčno nervozni, slej ko prej vas bo odneslo in boste samo razmišljali o slabi hrani. Ne boste optimalno hujšali. Se pravi, beljakovin oziroma mesa zmerno, to kot telo rabi. Koliko pa odvisno od posameznika? Spoštovani, ali je kava res tako škodljiva? Kava ni nič škodljiva, seveda je lahko škodljiva, če pretiravamo z njo, ampak v normalnih količinah ni škodljiva, je lahko celo zdrava, kot kažejo raziskave, je pa tisti cukor, pa vse tisto, ko kavo dajemo, lahko škodljivo. Kaj pa kava in kokosovo olje? Ne dodajajte maščob v kavo, če hočete hujšati, pojejte hrano, jejte kvalitetne maščobe znotraj hrane, da dobite vse mikrohranila, v ostalem času pa se naučite kuhati lastno maščobo. Ko enkrat hujšate, ko rabite ekstra energijo, pa lahko dodate malo maščobe tudi v kavo. Ali zmanjšam vnos maščobe, glede na to, da sem prej treniral 4-krat na teden, sedaj pa sem na bolniški za 3 tedne? Da, če si sita, zmanjšaj vnos maščobe, telo ti je povedal, da ne rabiš toliko maščobe. Koliko masa na dan, če se hujša, odvisno koliko imaš drugih virov maščobe.
tako da je to spet težko odgovoriti. Lahko samo maščoba predstavlja samo maslo. Kaj pa aerobna vadba, triatlon in LCHF, super za to vadbo, samo se moraš prilagoditi, tudi nekaj raziskav na to temo obstaja. Je pa ta prilagoditev veliko daljša, kot pri normalnem človeku. Če mi, ko sedimo, pa normalno funkcioniramo, je en teden do 3 tedne dovolj, da se prilagodimo, se boš počutil, da imamo veliko energije, med vadbo pa lahko traja tudi dlje, bolj intenzivna vadba dlje traja, ampak pravijo vsaj 6 tednov, da se sposobnosti povrnejo, potem pa se skup še izboljšuje. Ne pozabi pa na sol, tudi pred vadbo lahko malo soli dodaš. Se knjige lahko tudi naročijo tudi v tujino in pošiljamo, imamo pa tudi angleško verzijo. Angleško verzijo lahko v Evropi pošljemo po pošti, imamo tiskano, lahko preko Amazona naročiš knjigo Bemo Mast 1 in tudi v prodaji v angleščini. Kako štarte oziroma začeti postopoma naenkrat, če si zdrav, če imaš energijo, če nisi kakšna slabela oseba, je najbolj, da začneš kar naenkrat, se odločiš in začneš, tako bo prilagoditev najhitrejša in se najboljš počutil, najhitreje se boš prilagodil, najboljš počutil. Koliko je treba piti, splača za malo več piti, predvsem na začetku, kje lahko dobim recepte, starši na Fit kuhinjo, pišite v Google ali pa Facebook in boste najdli odlično stran z recepti, ali pa Bemo Mast knjige. Bemo Mast 1 je, Bemo Mast 1 je teoretična knjiga, ki govori o tej prehrani, bila lansko leto uspešnica, res smo ogromno teh knjig prodali. Se pravi, zakaj so dobro prehrana, ne, zakaj ta prehrana koristi večini ljudi, kako se je treba lotiti. Stran beomast.si, potem pa dvojka in trojka, ki so knjige receptov, ko lahko vidite, da lahko s te hrane naredite vse, kar hočete, se pravi pice, torte, kruh, vse se da s te hrane narediti, samo malo morate spoznati, kako se to dela, oziroma kupiti knjigo Beomast 2. Koliko masla na to so, razlika med mlekom ali smetano v kavi? V osnovi smetana malo manj vpliva na inzulin, ampak tako, če nimaš probleme z inzulinom, če si že hujši v komoti, ješ tudi smetano v kavi, če imaš probleme z inzulinom, če hočeš hujše, če hočeš, da se ti sistem resetira, pa to dvoje oboje odsvetujem začasno, da izločiš. Kaj misliš o piščančji kupljeni čevapih, na splošno ohrani žara, koliko od tega pri normalnem gibanju? Pač beljakovine je treba do neke mere omejiti. In tega mletega mesa zelo hitro preveč pojemo, zato moramo pač to paziti, ne? Če ena ženska na obrok rabi nekje 120 gramov mesa, je to zelo hitro, če v obliki čevapčev poje. Torej, to problem, poleg tega v kupljenih čevapih pogosto dodajajo noter kakšno sojo pa škrob, zato se cenovno ne pride, zato morate tudi paziti. Se pravi, najbolje, da sami naredite čevape ali pa da mesa je pred vami to zmele, ne da kupujete že pripravljeno robo. Kako začeti z LCKF? Ogromno krat sem že na to odgovoril, brošuro sem pod komentar na ta video tudi postal pred kratkim. Dve kavi z mlekom na dan v redu ali ne, pri večini ljudi, ki so se odločili za to prehrano, se pravi pri njih, ko morajo izgubiti maščobo, pa imajo uničen sistem, nikakor ne, začasno. Lahko lešnike spečemo v pečici in s tem uničujemo maščobe. Do neke mere se vitamini in polifenoli lahko s tem uničijo, ampak mislim, da ni tak problem, tako da lahko. Postane pa to bolj palatabilno, tako da lahko hitro pol preveč pojemo, tako da pazimo, da pol preveč ne pojemo tega. Slišimo, slišimo. Jaz sem že 3 tedne na tej hrani in se odlično počutim. Jajc res pojem veliko, solat, ribe. Če prav razumem, kot začetnik moram dati tudi slanino stran, ki je včasih pojem z jajci. V jutrišnji šejk pa sem dodala jogurt, tudi tega ne smem. Kruh ne jem, niti ga ne pogrešam, sir potem pa dam stran. Če hočeš še zgubiti, pa je dobro, da to začasno vse, kar si naštela, izločaš. Če pa vzdržuješ, če si na tej prehrani zelo dobrega počutja, energije, pa ne rabiš izgubljati, pa si sistem že resetirala, potem pa lahko komot to vse ješ zraven. V knjigo, da Anita Šope, mislim, da ni čisto pravilen pristop, saj za večino ljudi bo zelo hitro odpovedala, kaj ena omena. Navajena sem iti v fitnes zjutraj, ponavadi na tešče oziroma odkar se trudim jesti LCHF, sem pred tedningom pojedla kokosovo maslo. Po jajcih se mi izpehuje, bolje čisto na tešče ali kokaj maslo. Če hočeš izgubljati svojo lastno maščobo, je najboljš kar na tešče, lahko maso soli v vodi spiješ. Pozdravljen, nisem ljubiteljica jajc oziroma beljaka, koga lahko nadomestim. Prvi nasvet,
je lahko, da beljaka sploh ne ješ, ker je tako slabo živilo. Rumenjak je tisto, kar je v jajcu pomembno, se pravi, nekam vključiti samo rumenjake, drugače pa pač jajce tudi ne rabiš sploh jesti. Kaj pa, če imaš povišen holesterol, odlična prehrana za uravnavanje krvnega sladkorja. Ne pomeni, da bo holesterol padel, ampak se bo oblika holesterola pa popolnoma spremenila, trigliceride se bo znižala in bo to pozitivno vplivalo na krvne lipide. Enkrat si že preberite, da povišen holesterol ni sploh problem, oblika holesterola je problem, lahko je holesterol nizek, pa imaš LDL slab, pa je zelo narobe, lahko imaš holesterol visok, pa imaš LDL dober, pa je lahko zelo ok. Kako je s temi čudežnimi testeninami, ki so brez uha, to pride v poštev? Lahko to ješ, čeprav neki telo črevesne bakterije sigurno spremenijo kalorije, ampak spremenijo jih maščobne kisline. Tako da te čudežne testenine lahko jesti, ampak jih na začetku ne priporočam, da malo izgubite željo po tej sodobni prehrani, se pravi, ker je v bistvu predstavljena domestik sodobne prehrane, kasneje pa to sem pa kje lahko vključite. Preveč športanja zavira hujšanje LCHF. Od 1. aprila 3,5 kg minusa, vsi zvidi so ok. Telo pa preoblikovalo. Ne, po mojem si pridobil mišice, pa je izgubil maščobo. Tako da to je to. Zakaj bi to zaviralo? Edini problem je pri ljudeh, ko se odločijo, da bojo začeli hujšati, ne glede na hrano, se pravi, manj jejo, ko porabijo, pa začnejo hkrati športa. To vemo, da ne deluje dolgo, par dni deluje, ker so pa še bolj lačni. Skratka, rabimo tok in tok energije. Ljudje ponovadi za energijo uporabljajo glukozo, cukor, se grejo dieto, pojejo manj, ko porabijo, so lačni, dodajo vadbo. So lačni še bolj in hmalo odpojejo. Skratka, začeti z dieto pa vadbo hkrati, moraš imeti zelo dobro voljo, zato jaz pravim, da na silo nič vajati, vadba je super za zdravje, počutje za hujšanje, pa niti ne pomeni, dostikrat celo negativno vpliva, ko ljudje sami več jejo, pa se nažirajo po zof obroki. Katere vrednosti holesterola ta dieta zniža, standard govori se prehranjuje pri nas, zniža trigliceride, zviša HDL holesterol, spremeni se pa LDL holesterol, nastane, pretežno predstavlja LDL holesterol veliki delci, penasti delci, ki so zelo zdravi, ki pomenijo dober transport maščobe po telesu, ki pomenijo dobro delovanje možganov in imunskega sistema, oni mali heterogeni delci pa močno padajo. Pri nekaterih športnikih ima LDL tudi 15 in 19, kar je krat 3, krat 4, kar se priporoča, sploh teh heterogenih delcev niso zaznavni. Lokalno predelan med. A je med predelan lokalno ali je predelan pri sosedu ali je kupljen iz Kitajske, ima cukor in ne koristi. Res pomaga pri bolezni sertralna živičevja. Ogromno je raziskav povezava ketogene diete, možgani in živčni sistem, sami pozitivni vplivi. Bi lahko dobila več info, katere bolezni ste zdravili? Raziskave kažejo, da je ketogena dieta učinkovita pri epilepsiji, diabetesu tipa 1, diabetesu tipa 2, presnovnem sindromu, možganski bolezni, demenca, Alzheimerjeva, Parkinsonova, poškodbah možganov, recimo, če pride do udarca, bo ketogena dieta izboljšala regeneracijo možganov, zmanjšala vnetna stanja poškodbe možganov, tudi določena oblika raka se lahko s to dieto zdravijo, predvsem pa lahko ta dieta preprečuje nastanek raka. Jaz sem na to dieto prišel ravno z tega, ker se hotel raka izogniti, ker imamo v družini zelo v mladih letih vsi obolevajo za rakom, iskal sem, kaj je potencialno, kaj lahko hranim, naredim in prišel sem na to dieto, začel tako jesti in opazil potem iz tega vse druge prednosti, bil sem sicer imel ogromno energije, nisem več razmišljal o hrani, nisem več odvisen od hrane in držal formo brez problema. Preko večjih mehanizmov lahko deluje na nastanek raka, tako da zmanjša raven inzulina, zmanjša raven IGF, ena, ki sta glavna dejavnika nastanka raka, vsaj pač komponenti nastanka raka, potem zmanjšuje vnetna stanja v telesu, zmanjšuje oksidacijske procese v telesu, nastajanje angioneze, žilje okoli raka, metastaze in cel kup stvari, raziskave kažejo, skratka, zelo primerna prehrana za to. Koliko semen se lahko poje? Bučna, sezam, lanena, semena. Če si ptič, pojej semen, kakor hočeš, če si ptič, če nisi ptič, jih ne jej. Če ti paše, jih lahko zaradi mene malo daš na hrano, ampak ne jih jej z kakšnim namenom. Če misliš, da si semeni pomagaš pri prebavi, si pomagaš tako, da umetno dražiš črevesje, se hrana gre ven, še bolj pa oslabijo črevesne mišice, imaš na koncu še večje probleme s tem.
V koliko času se telo adaptira in začne kuriti lastne maščobe? 2 do 3 tedne v normalnem stanju med aktivnosti nekaj dlje. Vendar se potem to še izboljšuje, ampak po 1 do 3 tednih že opazimo tisto glavne spremembe, se boš počutil več energije, če seveda lotimo se pravilno. Ko dosežeš želeno težo, ali se dodajate zdrave maščobe, koliko? Ješ po občutku, če si lačen, ješ, več poješ, bolj se sice prav, ne obremenjuješ se več s hrano, to je bistvo. Sigurno pa se splača zdrave maščobe dodajati. Pomembno pri tej prehrani je, da se s hrano na dolgi rok več ne obremenjujemo, da poslušamo svoj apetit, nas druga hrana sploh ne zanima, čuti, če kaj drugega pojemo, se tako vrnemo na to hrano in tisto drugo nam sploh ne paše. To je bistvo te prehrane. S hrano se več ne obremenjujemo, ne zgubljamo več časa za hrano. Dobro. 1 uro smo že na liniji. Jaz sem se že malo naveličal tega, ko na ena ista vprašanja zmeraj odgovarjam. MCT olje ali denda ali ne, tudi na to vprašanje sem odgovoril danes. Če imate za izgubiti lastno maščobo, nimate kaj MCT olje dodajati, kurite svojo maščobo, pojejte tisto, kar pojeste od maščobe, pojejte hranilno maščobo, ki vam prinese vitamine, minerale, pa maščobo, ki telo lahko izkoristi kot gradbeni element. Skratka, ne MCT olje dodajati. Če pa nimate telesne maščobe in rabite neko dodatno energijo, jeste kvalitetno, pa lahko MCT dodate recimo pred vadbo ali pa pred umskim delom, drugače pa ne. V enem mesecu sem izgubila 12 kg, je to ok, skrbi, da me je, da premalo pojem. Ne vem, zakaj ne bi bilo ok, če premalo poješ, dokler si sita, imaš energijo, ni nič narobe, dokler imaš maščobe na sebi, ni nič narobe, ko se bojo pa tvoje maščobe bližale minimumu na ženski, potem pa sigurno boš več jesti, ampak to ti bo telo povedal, čim boš čutila, da si na tej prehrani lačna, boš mogla malo jesti, če boš manjkovala ti energije, potem nujno jej. Danilo Milosavljević, vidim, da si ti redni gost, super je bilo, super odgovori, hvala. No, dajmo, če še kakšno zdaj vprašanje na hitro. Zdaj mislim, da sem jaz kaj vse vprašanja odgovoril, da nisem nič spregledal. Šel sem na vprašanja od ozanč. Če pogledam, še en post smo imeli. Še tukaj pogledam, če kaj. Če en pa za danes zaključil. Malo se zmatram, že prej sem na difu imel predavanje pred 2 urami. Zdaj tukaj. Od 1. aprila na CKF je -10 kg, trigliceridi padli. Ampak zelo so se zvižali jetrni testi. Zdaj vprašanje, kaj, a si mogoče dodala vadbo? V osnovi na začetku prvi, drugi teden, tri teden, četrti teden sem, kaj smo v naši raziskavi ugotovili, kaj se zgodi. Se pravi, prve 3 tedne sigurno poraste sečna kislina tekmuje s ketoni za izločanje in na začetku telo dela več ketonov, ko jih rabi, se morajo te izločati, zato lahko sečna kislina malo poraste, potem pa se sečna kislina zniža, tako zato morate tudi piti malo več vode. Trigliceridi v osnovi zelo hitro padajo, HDL ponavadi poraste, LDL pa ostane enak ali pada ali pa malo poraste, ampak se oblika LDL-a močno spremeni, skratka predstavlja ti zdravi LDL. CRP lahko na začetku poraste, ker je sprememba prehrane neka obremenitev za črevo, kasneje pa močno pade in je ta hrana zelo proteinetna, zelo zdrava za telo. Encimi jeter ponavadi lahko prvi teden, drugi teden porastejo, potem pa močno padajo, razmastijo se jetra, ni vnetnih dejavnikov v okolju organov, tako da je super prehrana tudi za to. Koliko kalija na dan sploh za aktivne? Zdaj, jaz mislim, da kalija sploh ne rabiš dodajati, če ješ kvalitetno, zdaj, če si pa zelo aktiven, pa lahko nekaj kalija dodaš, ampak eno tisto odmerek, ko ga imamo v kapsulah, recimo, sploh ni problematično, eno tisto poješ, pa je to, mislim, da 250 mg je več kot dovolj, če ga hrani dodaš. Tebi hvala, Gašpar, za pomoč, rezultati so fenomenalni, trenutna teža 75 kg od 91 kg. Pa ni pomembno se to, samo to, pomembno je, da si zdrav, da se dobro počutiš, da imaš veliko energije, predvsem, da se ne obremenjuješ s hrano, tako kot si se včasih verjetno obremenjeval, tako kot se je vsak človek včasih obremenjeval. Sabina, hvala za izčrpne odgovore. Ok, zdaj so samo še pohvale, folk, hvala, da ste me spremljali, se javimo še kdaj vnaprej. Hvala za spremljanje vprašanja, reklamirajte to prehrano, povejte okolj, da super deluje, da bo čim več ljudi imel več energije, se boš počutil.